Mihrix Wi-Fi RC verzija 3 demo 6 serotov alfa 1. Tukaj imamo napajanje 5 voltov, ki napaja vezi in vseh 6 njenih kitajskih servomotorjev. Servomotorji so MG900S. Na vezi se nahaja ESP8266 ter voltage regulator. Vsa črnija se dejansko nahaja v programski kodi. Ko se čip vklopi, se pojavi Custom SSID Wi-Fi. Vtipkamo custom geslo. Ko na napravi dobimo IP, gremo na poljubni brskalnik. IP 192.168.4.1 stran se nahaja na samem čipu. In lahko krmilim posamezni servo. Lahko več hkrati. Še peti kanal. Šesti kanal. Ali oba dva hkrati. Ko se izgubi signal ali ne premikamo ničesar več kot v tem primeru 5 sekund, lahko tudi poljuben čas nastavimo, se servoti postavimo na prednastavljene pozicije in posveti lučka. Torej kot neke vrste failsafe. Vsa dokumentacija za izdelavo lastne verzije se nahaja na GitHubu.